Zdaj gremo na javno intervencijo v prostoru za našo predstavo, malo interaktirati z ljudmi. Na Prešerce gremo in sigurno bomo videli folk, ki nam je znan. Kakšne občutke imaš zdaj pred tem? Zelo sem živčna. Ja, ker? Zaradi tega, ker sem stopila ven iz svoje comfort zone. Malo sem živčna, ker je težko težiti ljudem na tak način. Torej, kaj živčna? Živčna. Kaj mi to pomeni? Ja, da mi je lažje fizično mogoče interaktirati z ljudmi, kakor dejansko besedno. Mi je ful cool, ker se mi zdi, da sem del nečesa. Kaj pa držiš v roki, da pokažeš? Nalepkice, ki jih bomo talali okoli in vzadje še QR koda, kjer se vidi, da imamo predstavo. Ej, kaj pa zdaj, kaj je konc? Ja, fajn je bilo, ko si tako, se malo postavil, pa nisi nič zares delal, pa je folk vzel, pa če si šel za koncert. Zdaj, ko pa so tisti folk, ki ga je res zanimali sam in ko so bili dosti pogumni, so vzeli. No, mera si se precej bal, vsaj se mi tako zdi, no. Meni se je zdelo, da je bilo tudi dobro, ko je bil občutek take enotnosti. Ja, dobro. Mislim tako, ker kdo včasih rekel ne, pa je bilo malo tako okej, ampak je tako fun. Ni toliko bad. Ni tako bad, ker vsi to delamo, če bi še sami bilo že drugače.